Že imamo jazbaca. Veš, kaj je jazbac? Tašo, ti skale televizione. Samo te sem rekel, ti bil te staran, dva ti mali, ma ti ste bil tako lep, te dole, ko ti stan. Ti sta na gori in... On se podržava, ti z nekom šul, ja je imel dva te mala in imel zmote za pejati jih proč. Dakle, vir je, smo tu sretan tako na kuj host, teda je tako. Grazie.